Jaz nimam nekih kakršnih koli znakov, da bi bil kdo nezadovoljen z odzivom policije. Po drugi strani pa treba seveda vedeti, da vendarle za varnost obiskovalcev in za varnost ustvarjalcev na Metelkovi morajo v največji meri poskrbeti tisti, ki tam delujejo. In seveda je stopnja varnosti odvisna od tega, na kakšen način bodo svojo dejavnost organizirali in na kakšen način bodo seveda določili vse varnostne ukrepe, ki so potrebni, da bodo obiskovalci na Metelkovi varni pred različnimi delikventnimi akti, ne glede na to, v katero smer gredo.